nas je včeraj doletela ena velika čast. Imeli smo obisk predstavnikov Chelsea, kateri so povedali tudi svoje razloge in nekako tudi prošnjo za sodelovanje z Mariborom. Moram reči, da so me zelo presenetili, kajti o Mariboru in njegovi nogometni šoli praktično so vedeli vse. Igravce, ki oni mislijo, da lahko pridejo na največji nivo, so imeli še posebej počrtane. Moram reči tudi, da to sodelovanje, katerega smo skleni, ne bo samo pri igravcih, ampak bo tudi pri strokovnem vodstvu. Prvi korak bo ta, da bo naše strokovno vodstvo šlo na povabilo Chelsea v London, na dopolnjevanje stroke, se pravi vse izkušnje, katere imajo najvišji treneri, kot je Ancelotti, in seveda vse njegove metode in pro in kontra v nogometu in skrivnosti, katere se pač pojavljajo v nogometu. In seveda to je se mi zdi ena izkušnja, katero imajo lahko samo privilegirani. Nekje, mislim, da v drugi polovici januarja, bojo pa povabili tudi vse profesionalne trenerje iz naše nogometne šole na dopolnjevanje v njihovo akademijo. Seveda, ko sem na moje vprašanje za KNK Maribor, sem dobil zelo zanimiv odgovor. Njihova skautska služba, katera je, mislim, da ena od najboljših v Evropi, če ne v svetu, je prišla do spoznanja, da bi rada sodelovala z enim klubom v tem delu Evrope. In je prišla do spoznanja, da je NK Maribor seveda po zadnjih primerih, kot so Bačinović, Iličić, Mihelić, Školnik, z imeni so govorili, že pripravljeni za največje napore. In seveda oni so seveda to spoznali in si želeli tudi tega sodelovanja, kajti Maribor je neka garancija njihovih očeh za uspeh. In mislim, da večjega zadovoljstva kot to, da se Chelsea sami pride do tega spoznanja, je zelo težko priti. Kajti vsak klub si želi sodelovanja s Chelsea in zato mora lobirati. Mi smo pa to zadelo. Sami so prišli. In to je, bom rekel, velika čast za naš klub, velika čast za slovenski nogomet in seveda se že veselimo sodelovanja s Chelsea. Kaj se pa tiče drugih stvari, se pravi o tistih imenih, ki jih oni imajo počrtane, moram reči, da smo to tudi naredili že korak naprej. Smo se že konkretno pogovarjali kaj in kako, celo v nek določenih številkah, ampak so stvari še ostale nedorečene, ampak sem pripričan, da v prihodnosti bo kdo oblekel dres Chelsea. Ali iz mladinske šole, ali iz prve ekipe. Vse izkušnje, ki bomo jih imeli mi, seveda po strokovni plati, glede na to, da nam bo dana priložnost, se ne samo ogleda njihovega strokovnega dela v vseh kategorijah, pa tudi v prvi ekipi, je tu zelo pomembno, da si bo ti ljudje vzeli čas za naše trenerje. Se pravi, da enostavno včasih ali pa večinoma spit kavo ali pa celo iti na večerjo z enim trenerjem, kot je Ancelotti, je dosti več, kot si ogledati njegov trening, ker ti pove razloge, zakaj. Ne? To so stvari takšne, kot to za tiste strivnosti, katere je zelo težko priti. In to je to. To mislim, da bomo vsi imeli nekaj od tega, največ naši trenerji, seveda posledično pa tudi naši otroci oziroma prva ekipa. Tako da, jaz sem pripričan, da bo to zgodba o uspehu.